Pozdravljeni, jaz sem Polona Padežnik, v veterini Zamba sem zaposlena v ambulanti za male živali. Danes bi vam rada povedala kaj od starejših naših pacijentov. Vsaka žival pride v eno obdobje, ko rečemo, da je že starejša, je potrebna mogoče kaka posebna obravnava, kaka posebna nega. V tem času je v bistvu zelo pomembno, da pogosteje obiskujemo mogoče veterinarja. Včasih lastniki niti ne opazijo kakih sprememb, pa v bistvu dejansko kake spremembe starostne se že pojavljajo. Z pravilno obravnavo, z določenimi zdravili, pa se da takim živalim pomagati, da v bistvu podaljšamo njihovo življenjsko dobo, kakor je pač to možno, ali pa da lajšamo kakršnekoli njihove težave. Največkrat se srečujemo v naši ambulanti z težavami z zobmi. Redna nega zobkov je v bistvu tu precej pomembna. Ko pa nastanejo enkrat težave, pa je včasih potrebno tudi kak poseg stomatološki upraviti. Mlajši je pes, bolj zanesljivo oziroma bolj enostavno ga lahko tudi v narkozi uredimo oziroma mu poštimamo njegove težave v ustni votlini. Veliko krat se srečujemo z psi, ki imajo kakšne tumorčke, kake tvorbe, lahko so benigne, maligne. Tudi tu je zgodnja diagnostika pomembna. Seveda, da se ne pojavljajo kake metastaze, recimo na pljučih, pogosto pri psih predvsem. Zelo velikokrat pa se moramo soočiti tudi s kakimi srčnimi težavami. Srčno popuščanje je pogosto tako pri psih kot pri mačkah. Pa tudi pri manjših živalih, se pravi pri dihurjih, morskih prašičkih. Za dost hitra diagnostika je zelo pomembna. S pravilno terapijo se da marsikaj rešiti, mogoče celo podaljšati življenjsko dobo vašega ljubljenčka še za par let. Zelo pomembne so pa redne kontrole. Poleg tega dajanje terapije vsakodnevno, mogoče tudi večkrat dnevno, redno spremljanje. Tu je v bistvu lastnikovo sodelovanje z veterinarjem ključnega pomena. Pri vsakem takem opažanju, kakršnekoli spremembe, se pravi, psi se dostkrat utrujajo, na povodcu ostajajo za lastnikom, ne vlečejo več na sprehodu. Včasih opažamo samo kako slabše počutje, mogoče malo manjša ješčnost. Lahko v bistvu ne opazimo drugega kot težko dihanje, kašelj. Pri mačkah pa dostikrat lastniki sploh nič ne opazijo, pa mačka vseeno ima kako stopnjo srčnega popuščanja. Tako da so preventivni pregledi tudi pri pacijentih, ki pa ne kažejo kakršnih kliničnih znakov v starosti, pomembni. Pri starejših živalih se srečujemo tudi s kakim šepanjem. Artritične spremembe v sklepih so zelo pogoste. Tu pride v poštev zdravljenje predvsem z protibolečinsko terapijo, lajšanje premikanja živali, predvsem obnašanje živali, se pravi pri mačkah, recimo veliko krat opazimo, da muc ne gre več na potrebo tam, kjer bi lastniki pričakovali. Včasih je problem že samo stopiti čez kako oviro ali pa na mačje stranišče, ki je malenkost dvignjeno.
lahko že en sam korak mačku predstavlja veliko bolečino, pa maček vse eno tega ne pokaže, je lahko normalno ješč. Tako da na take malenkosti moramo biti precej pozorni. Pogoste težave so še težave z jetrno odpovedjo, ledvično odpovedjo. Tu se mi zdi so mačke na prvem mestu. Ledvična odpoved, predvsem z povečanim pitjem, povečanim uriniranjem. Dosti krat tudi slabša ješčnost, hujšanje take živali. Je v bistvu kar pomembno za takojšen obisk veterinarja in takojšno diagnostiko. Prav tako jetrna obolenja, diagnosticiramo jih seveda z odvzemom krvi. Veliko krat opazimo povišanje jetrne encime pri starejših živalih. Pri jetrnih obolenjih se največkrat srečujemo z neješčnostjo, lahko bruhanjem, bolečino v trebuhu, lahko tudi drisko. Vsemu pa se da seveda pomagati oziroma lajšati težave takih pacientov, da lažje živijo še teh nekaj let mogoče z nami. Seveda ne glede na to, kako žival imamo, slej ko prej se bomo srečali z starostjo. Mislim, da je od lastnika odgovorno, da mu tudi to življenjsko obdobje stoji ob strani, mu pomaga oziroma kolikor se da, konec koncev moderna veterina je že zmožna marsikaj pozdraviti ali pa tudi lajšati tudi pri zahtevnejših zadevah, diagnozah. Tako, to je nekaj od starejših pacientov. Lep pozdrav, adijo!